Na projektu odvajanje in čiščenje odpadne vode v porečju Kolpe, občina Črnomelj, so intenzivno delali zadnji dve leti. Pripravljeno je že tudi gradbeno dovoljenje. Celoten projekt je vreden 3 milijone evrov, od tega bo Evropska unija prispevala 1,6 milijona, približno malo manj kot 300 tisoč evrov bo prispevala država in ostalih 1,1 milijona občina Črnomelj. Z deli bodo začeli že prihodnje leto. Samo izvajanje se bo raztegnilo na dve leti, leto 2021 in leto 2022 se bo izvajalo ta gradnja tega kanalizacijskega sistema, ki obsega pravzaprav 6 km kanalizacijskih vodov, torej cevi, 8 prečrpovališč. Tako bodo stopnjo priključenosti na javno kanalizacijsko omrežje povečali na 98%. Po končanem projektu bo na novo priključenih več kot 200 objektov in več kot 600 prebivalcev. Najbolj zahteven del je kanalizacijski sistem fekalne kanalizacije okrog mestnega jedra. Tudi priprava dokumentacije je bila zelo zahtevna, kajti vedeti moramo, to je arheološko območje. Arheologi so morali že v fazi priprave dokumentacije narediti določene sondažne izkope, da so preverili, da so dovolili traso. S tem bodo rešili kanalizacijski sistem mestnega jedra, nato pa še olepšali središče Črnomlja. Pravzaprav smo z določenimi aktivnostmi počakali ravno zaradi tega, da najprej postavimo kanalizacijo in potem verjetno po tej trasi bomo lahko neovirano postavili pa eno lepo sprehajalno pot okrog mestnega jedra, kar je, mislim, da pravzaprav si želimo vsi črnomalci oziroma vsi občani, kajti to bo en drugačen pogled na naše mestno jedro, ki je z te plati od vode gor še dodatno čaroben in lep. Na področju kanalizacijskega opremljanja sicer dela še ne bo zmanjkalo. Nadaljujemo z idejno zasnovo za kanalizacijski sistem Dobliče oziroma sploh tiste doline habitata, zaščite habitata Črnega močerila. To mislim tudi, da nam gre kar dobro, da projekt smo resnično pognali, tako da računamo tudi tu na bližnji prihodnosti nekakšne zelo pozitivne novice. Sredstva kohezijskega sklada za odvajanje in čiščenje odpadne vode v porečju Kolpe je pred kratkim prejela tudi občina Metlika.